Program matematika je naš osnovni in najbolj splošen program. Njegov poudarek je na temeljnih matematičnih vsebinah, ki bistveno širijo in poglabljajo srednješolsko matematiko. Dopolnitev teh so aplikativne vsebine, ki vključujejo programiranje in seznanitev z nekaterimi aktualnimi področji, kot sta analiza podatkov in finančna matematika. Študij je zahteven in abstrakten, saj temelji na logičnem mišljenju. Za uspešen zaključek študija je potrebno vložiti veliko dela, a nagrada za trud je odlična priprava tako za nadaljni študij kot za delo. Po svoji naravi je ta študij interdisciplinaren, kombinira znanja iz matematike, ekonomije, statistike in računalništva. Odlikuje se po svoji raznovrstnosti in izbirnosti. Izbirnost ni samo znotraj fakultete za matematiko in fiziko, ampak sega tudi ven iz te fakultete in je v tem smislu izjema. Diplomanti te smeri so zaposleni po številnih finančnih inštitucijah doma in po svetu. Če povem samo nekaj primerov, nekaj jih dela na Evropski centralni banki, nekaj jih dela na velikih borzno-posredniških hišah v Londonu, zelo dosti jih dela na zavarovalnicah in revizijskih hišah v Sloveniji. Povpraševanje po diplomantih finančne matematike močno presega ponudbo, tako da je iskanje kadrov, ki imajo kombinacijo teh znanj, zelo veliko in ocenjujem, da bo zelo veliko tudi v prihodnosti. Če vam je matematika všeč in bi radi svoje veselje posredovali dijakom ali učencem, potem je za vas prava izbira študijski program Pedagoška matematika. Program je petletni. V prvih treh letih skupaj študenti programa matematika spoznate osnove višješolske matematike. V zadnjih dveh letih pa se naučite, kako svoje znanje posredujete mladim. Če bi radi raziskovali abstraktne ideje in jih hkrati tudi implementirali v praksi, potem vam je namenjen interdisciplinarni študij računalništva in matematike, na kratko IŠRM. IŠRM vam bo všeč tudi, če vas zanimajo povezave v drugo smer, saj je v zadnjih letih računalništvo podoben navdih za razvoj matematike, kot je že dolgo časa fizika. Program izvajamo skupaj s Fakulteto za računalništvo in informatiko. V praksi to pomeni, da nekaj dni v tednu preživite na FRI in tam poslušate računalniške predmete, preostale dni pa tu na FMF in poslušate matematične predmete. Diplomant visokošolskega študija praktične matematike uporablja svoje matematična znanja na prenekaterem področju človekovega udejstvovanja. Naprimer na informacijsko-računalniškem, administrativno-pravnem, logističnem, zavarovalniškem področju. V teh delovnih okoljih izvaja analize, interpretira rezultate teh analiz in s tem nudi podporo odločevalcem delovnega procesa. Prav zaradi tega, ker je študij usmerjen v obvladovanje praktičnih problemov delovnega okolja, so diplomanti dobro zaposljivi in so iskani pri delodajalcih. Naši študijski programi na prvi stopni imajo naravno nadaljevanje na drugi stopni. Nekaterih študentov pa se odločijo, da bodo nadaljevali študij v tujini in to delajo uspešno. Tudi kasneje večkrat delujejo na uglednih institucijah po svetu. Glede študijskih programov bi izpostavil zadovoljstvo študentov, diplomantov in njihovih zaposlovalcev. Slovenska šola matematike ima izjemni ugled lokalno in v tujini tudi. Vabimo vas na ogled spletne strani fakultete, kjer lahko najdete bolj podrobno informacijo.